Zdravo in dobrodošli v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Tokrat smo v Lidlu kupili nov sup in komi čakam, da ga napihnemo. Pa si pogledamo, kaj vse tale paketak skriva. Imamo neprodušno vrečko, notri se skrivajo še flike, če bomo ga kje zlupnali, da ga lahko zakrpamo. Potem imamo smernik, smemo pozabiti in pa seveda sup, čisto nov. Imamo še veslo in pa varnostno vrvico ali liš. Tole veslo je v treh deli, ga lahko čist na hiter in enostavno sestavimo. Da pa nikoli več ne zamudiš nobenega vloga Lidlove Vitalnice, se pa subscribe na Lidlov YouTube kanal. Sup napihnemo na en bar, da ne bo banal. Smernik, na ko bomo zaslali, bo sup držal smer. Ne smemo pozabiti na varnostno vrbico ali liš, še posebej, če bomo veslali v vetru, zato ker nam drugače, če padamo v vodo, lahko deska kar hitro poveka. Še predno pa gremo na vodo, pa si poglejmo par osnov. Zares nepogrešljiv pripomoček, tako malo za šport, kot za otroke, za igro.